Včeraj, dne 21. julija 2019, sem zasledil na Reporterju članek z naslovom Na Tolminskem se začenja festival Metal Days. 12.000 dolgolascev se bo ohladilo v Soči. To je satanistično-metalski festival, kjer častijo Satana. Zato sem takoj napisal pod ista članek z istim datumom pod imenom Uroš Bukovec. Takole, navajam. Satanistični festival. Čaščenja Satana preklicuje prekletstvo nad ljudi in Slovenijo. Bo še hud močan potres. Bo. Pa naj bo. Kar zdaj. Med satanističnim festivalom. Natanko. 3 ure kasneje. Se zgodi potres v okolici Bovca. Prvi potres za 13.53, po uri, ki se lahko sledijo, se je to zgodilo natanko 3 ure kasneje, ko sem rekel, naj Bog udari po satanistično-metalskem festivalu. Da bo zadeva čisto popolnoma jasna. Potres je bil zaznan 3-krat, torej v imenu očeta in sina in svetega duha. Da bo zadeva še bolj natančna, se je to zgodilo natanko, ker lahko ure spremljamo natanko 3 ure prej. Ker lahko pa spremljamo samo ure, ne minute, sem jaz to danes zasledil 23 ur prej, in kjer minut ni videti. Ker pa poznam učenje Boga, kakor me je učil od mladosti, se je to zgodilo natanko 3 ure in 33 minut prej. To sem pisal ob uri, koliko je imela minute, na 32. 32 pomeni število človeka, ki je po razodetju, ki ima število 666, ki da 2 pred 3, sebe pred Boga. Torej so označeni za zveri. Vsi, vsi, popolnoma vsi, kjeri so tam, častijo Satana, dajo čaščenju Satana svojo čast. Zato so označeni po svetem pismu kot zveri. In zato, ker vem, kako me Bog posluša, učenje goreče cerkve bo prišlo na vrsto kasneje, kaj se je zgodilo pred nekaj dni v Semiču. Ko sem tudi rekel, naj udari, nesred jasnega dneva gorela cerkev, cerkev je bila v ognju. Pred tem sem pa jaz govoril, da naj udari Semič. Častijo Satana. In zato sem rekel, in niti najmanj nisem dvomil, ker moja vera ni na stopni dvoma. Moja vera je na stopni odrejanja. Da naj Bog udari. In zdaj kličem, tudi po tej poti, da se vsi kristijani, sploh katoliki, pred sveto mašo, molimo Oče naš in zdravo Marijo, cel teden, da se ta satanistično-metalski festival konča. Mi smo ga danes tukaj v cerkvi v Semiču že molili. Katoliki. Zato pozivam vse druge, da to delajo enako. Sploh ljudi iz Bovca in okolice. Ker to je prekletstvo, ki je prišlo v Slovenijo. Da se vsaj v tem delu prekletstva to odpravi. Ker pa slišim zadnje dneve, tudi seveda govorice ljudi, žalitve in tako dalje, z moje strani. Kako sem napovedal prej, da bo prišel tudi učenje, zakaj in kaj se je zgodilo s prorokom dr. Vurjem iz mano in zakaj nam je Bog pokazal osebno meni, da sem eden izmed Levijevih sinov. Ne samo, da me Bog uči, pa še marsikaj drugega. Tega učenja ne bo zaradi hinavskih ljudi. To učenje bojo lahko vedeli samo posamezniki. Bom pa prebral tukaj iz Malahija 3. Kajti on je kakor topilčev ogen, kakor luk pralcev, sedel bo kakor topilec in častilec srebra in očistil bo Levijeve sinove,
Kakor srebro in zlato jih bo prečistil in darovali bodo gospodu daritev v pravičnosti. Tedaj bo Judova in Jeruzalemska daritev gospodu ugajala, kakor v pradavnih dneh, kakor v nekdanjih letih. Ta prerokba se je direktno z mano in s prorokom Movurjem izpolnila v Keniji. Bil sem njegov štirikratni gost. Kličem vse kristijane, vernike, da se molimo, da ta satanistični festival se ukine. In pozivam tudi po tej poti Boga, da udari še naprej v tem tednu celo območje z držem, točo in vsemi nadlogami nad ta festival. Da se ljudi začnejo zavedati. Nisem tukaj prišel, da bi bilo komu prijatelj. Nisem tukaj, da me boste častili. In tudi ne, kakor se dogaja, da bi mi radi dali imena, da me imate za Boga ali da sem vam za Boga. Jaz sem vam točno povedal, da sem eden izmed Levijevih sinov, ki pridejo pred gospodovim povratkom. In da sem za tistim, s katerim je duh Elija pred prerokom dr. Vurjem. Molimo se tudi, da prerok dr. Vur pride čim prej v Slovenijo.